Branko, Ja, a poznaš štajerja? ja, traktor. Ne traktorja, tovornjaka. Ja, z rivcem. Ne z rivcem, trambusa. Danes greva v Škofjo Loko in se bova vozila s trambusom. Škofjeloški gasilci so ponosni lastniki redkega vozila v naših krajih, štajerja 680 s pogonom na vsa 4 kolesa in s trambus kabino. Pri nas so bili bolj poznani njegovi klasični predhodniki z motorjem pred kabino in model 480 sva pri EB Timers že obdelali. Leta 1959 so predstavili model 680. 2 leti kasneje so pripravili posodobljen model, katerega vrata so se odpirala naprej. Leta 1963 je prišla varianta s 4-kolesnim pogonom, ki so jo prilagodili za vojaške namene. Kasneje so izdelovali tudi varianto s konfiguracijo 6x6 in model 680 je v proizvodnji ostal vse do leta 1986. Model 4x4 je bil primeren za predelavo v druge namene. Izdelovali so prekucnike, gasilska vozila, cisterne, gozdarska vozila in še kaj. Tega, ki ga imajo v Škofji Loki, so izdelali leta 1968, avstrijsko gasilsko društvo iz Oberfelaha pa jim ga je podarilo leta 1992 in istega leta so ga registrirali. Do leta 2009, ko so se odločili, da ga bodo temeljito obnovili, jim je dobro služil. Njegov skrbnik je Jože Arhar, ki pravi, da so z njim zaradi odličnega 4-kolesnega pogona, nizkega težišča in skromnih mer lahko brez težav pripeljali kamorkoli v njihovem požarnem okolišu. Nobenih okvar niso imeli. Konec koncev so ti tovornjaki v osnovi vojaška vozila, ki morajo marsikaj zdržati. Jože je obnovo vodil in poprijel za vsako delo. Na svečanosti sredi leta 2009 so zanj prejeli certifikat SVAMS, ki jim ga je v imenu zveze podelil Emil Hafner. Ta je ves čas bdel nad projektom in skrbel, da je vozilo ostalo avtentično. Po obnovi z njim hodijo na gasilska in starodobniška srečanja, presenetijo kakšnega starejšega gasilca ali celo kakšen mlad par peljejo na poroko. Motor z vrtinčnimi komorami zmore 120 konjskih moči. Jože ga je grel dobro minuto in nato je ubogljivo vžgal. Menjalnik nima sinhronov, a Jože in Štajer so očitno dobro poznata in iz menjalnika ni bilo slišati nobenih čudnih zvokov. Tudi motorni ropot ni bil prehud, podvozje pa je precej dobro opravilo s cestnimi grbinami. Po kakšnih 3 kilometrih je Jože ustavil in mi prepustil volan. Kakor vedno sem bil pri vzpenjanju v kabino precej neroden in med seganjem ugasnil motor, saj sem stopil na gumb motorne zavore. Takole, tu nam je užitek, ki takele zadeve imajo rihtamo, ne? Stara vozila imajo navadno tudi ročni plin, sploh gasilsko, saj motorno moč potrebuje za pogon vodne črpalke. Ta vodo brizga s srednjim ali z visokim tlakom, 10 oziroma 40 barov. V cisterni je 3600 litrov vode in 300 litrov penila,
in čeprav je starodobnik, je nared za intervencijo. Armaturna plošča ne skriva led. Desno od volana je prestavna ročica, bela gumba pod armaturo vključujeta prednji pogon in zaporo diferenciala. Vse komande so skrbno označene. Desno od voznika je ob sedežu ročica reduktorja, nato sledi ročna zavora, pred njo pa je prestavna ročica. Temu staremu gasilcu pri zaviranju pomaga zrak, pri vrtenju volana pa hidravlični sistem. Edino sklopka je trda kot strela. Vozniški sedež je mehansko vzmeten, tako da se vozniku sploh ne godi slabo. Menjalnik je res odličen, saj ne sam, ne urednik Boštjan Pavšer, ki se nam je pridružil, nisva imela nobenih težav. Kakšne težave neki? Uživala sva v vožnji. Na koncu je Jože tovornjaka z urarsko natančnostjo zapeljal v garažo in čutil sem, da to počne z veliko ljubezni. Hvala, gasilci, tako škofjeloški kot številni drugi. Brez vas bi ostali brez marsikaterega pomembnega zgodovinskega vozila, tudi tega Štajerja.